Ja, scena je res fenomenalna. Mislim, da so se tudi postavljavci res potrudili za smeri, tako da ambijent bo, mislim, da res vrhunski. Ja, jaz bi rada rekla, da sem zadovoljna, ampak pač nažalost nisem, ne vem. Ne vem, kaj se je v bistvu dogajalo, jaz sem si želela bolj splezati, nekako se mi ni posrečila, ampak upam, da popravim vse to v polfinalu. Tako je, da ko pridemo sem na prizorišče, se začnejo ogrevati, najprej se malo sami ogrevajo, malo se povalčkajo, to se pravi stretching. Ogrejo na suho, pa pa pač plezamo. In glede na to, da plezamo težavnost, je zelo pomemben, da se enkrat, mi rečemo, šutnemo, to se pravi, da grejo enkrat skozi to simulacijo, kako zgleda, ki plezajo. Tako da na ta način se ogrejemo in to je to. Ja, jaz sem s svojim plezanjem zadovoljna. Se mi zdi, da bi obe smeri lahko mečken še izboljšala, ampak ja upam, da bom to uspela na 10 polfinalu. Meni se zdi mogoče, da je prizorišče še nekako boljše, kot v, pač v Kranju, ker je res lahko veliko ljudi. Tako da po mojem tekma bo mogoče še celo boljša. Ja, sigurno se je malo slišal, no, dobra podpora že tukaj v kvalifikacijah, jaz si upam, da bo v polfinalu še več. Pa jaz bi rekel, da je pač športno plezanje tak šport, ki rabeš več elementov imeti in je tudi z fotografije veliko bolj dinamično za fotkati, predvsem pa so to čustva vpletena že v sami steni, tako da je to res en tak zanimiv športno. Ja, sigurno je nekaj posebenega, da lahko prej tukaj spremljati nas, ko smo v bistvu najboljše na svetu, tudi ostale tekmovalce. In ja, jaz upam, da se je kdo zaljubil, da on se pleza, ne, ker res je lep šport in ja, bo nadaljeval v tem športu. Dobar, jaz sem kar zadovoljen z nastopi, tako fantov kot punc. Mislim, da smo upravičili to, da smo tele malo trenirali, ker mislim, da je to tudi največje število polfinalistov na dosedanjih tekmah svetovnega pokala letos.